Poslanska skupina Nove Slovenije je danes sprejela vodstvo Gospodarske zbornice Slovenije. Ta čas je izjemno aktualen, snujejo se koalicijske pogodbe, snuje se nova vlada in vsem je danes že zelo znano, da je Nova Slovenija v državnem zboru glasnik slovenskega gospodarstva. Če bo torej slovenskemu gospodarstvu šlo dobro, če bomo odločevalci sprejeli odločitve, ki bodo pomenile boljše, dobro poslovno okolje, bo šlo vsem dobro. Gospodarska zbornica začenja srečevanje z vsemi poslanskimi skupinami, ki so se oblikovale na novo. Veseli nas, da je prvo tako srečanje se zgodilo z Novo Slovenijo, kjer imamo zelo veliko skupnih stikov na področju razumevanja gospodarstva. Danes smo šli skozi nekatere teme, od pokojninske reforme, zdravstvene problematike, davčnega sistema. Vse to so stvari, ki bodo novo vlado, ko se bo oblikovala, zelo okupirale, ravno tako pa tudi državni zbor. Upamo, da bo Nova Slovenija se srečala z ostalimi partnericami v opoziciji. Dogovorili smo se tudi, da bomo z gospodarsko zbornico imeli stalne stike in se skratka veliko pogovarjali o tem, kaj pričakuje gospodarstvo od zakonodajne veje oblasti in nadejam se tukaj zelo dobrega sodelovanja.